Lepo pozdravljeni v moji družbi, tisti, ki me še ne poznate, moje ime je Teja in jaz sem tista, ki se ukvarjam s tarot kartami, intuitivnimi vpogledi, dušami, energijami, petimi dimenzijami in vsemi temi zanimivimi stvarmi. Jaz sem že posnela en video včeraj, oziroma snemam jih vse v istem dnevu, ampak včeraj sem ga objavila. V bistvu je bil bolj tak uvodni video o vsem tem, o vseh teh stvareh, tako da ti svetujem, da si ga pogledaš, če si ga še nisi. Danes pa bomo v bistvu govorili o intuitivnih vpogledih. Kaj so to intuitivni vpogledi? Oziroma danes bomo se osredotočili bolj na to, kako to vse skupaj izgleda. Torej, intuitivni vpogled. V bistvu se gre za to, da se jaz s svojo dušo povežem s tvojo dušo oziroma s tvojo energijo in potem se dobimo tam v peti dimenziji. Se pravi, v peti dimenziji se dobim s tvojo dušo in ta tvoja duša mi razkrije tvoj notranji svet, kaj se dogaja globoko v tvoji podzavesti. Vse te stvari, ki se dogajajo v tvoji podzavesti, mi v bistvu tvoja duša predstavi preko nekih metafor in preko nekih zgodb, ki na nek način spominjajo na sanje. Je pa tako, da recimo marsikdaj jaz najdem v tej podzavesti ljudi kakšne stvari, ki niso, ne da niso ok, ampak recimo imajo možnost izboljšave. Recimo najdemo neko hišo, ki je razmetana, najdemo nek ribnik, recimo, ki je cel muljast in tak postan. Najdemo, kaj že recimo, najdemo kakšne ljudi, ki so nekje zaprti, najdemo, mislim, vse živo in v bistvu energetsko to potem tudi lahko pozdravimo. Se pravi, zamenjamo vodo v ribniku energetsko, ga očistimo, damo neko svežo energijo, svežo vodo, damo še eno fontano, da ta voda lepo kroži. Recimo tam, kjer so kakšni ljudje ujeti, jih spustimo, kjer je hiša razmetana, jo pospravimo, energetsko očistimo, popravimo streho, karkoli je pač treba. In zdaj to v bistvu, kadar to naredimo na energetskem nivoju, se potem začne to prenašati v tvoj fizični svet. In recimo, če so te zaprti, recimo, da v tvojem svetu najdemo zaprte ljudi, v bistvu to se mi še nikoli ni zgodilo, to mi je lih slučajno zdaj padlo na pamet. Tako da zagotovo prihaja kakšen vpogled, ko bom našla zaprte ljudi, ker ponavadi je tako, vedno vsi vpogledi so med sabo tudi povezani, vsak vpogled mi da nekaj, kar mi potem pri drugem vpogledu ful koristi, pač neko novo znanje. Tako da je v bistvu, to je v bistvu tisti zlati res, ne, če poznate, ne, v bistvu se začne z majhnim in in pol se vedno v bistvu dodaja. Tako da vsi smo med sabo povezani, vse je povezano med sabo, tako da ja, te stvari so ful zanimive. No, recimo, da najdemo te ljudi, ki so zaprti nekje. V tvojem fizičnem svetu mogoče to predstavlja ljudi, ki recimo so si jih spustili v svoj svet, ampak recimo so se izkazali za neke, ne vem, hinavce, lažnivce, so te razočarali, so ti zapičili nož v hrbet in si ti na nek način v podzavesti zaprl v neko jamo, kar pomeni, da na nek način jih ti kontroliraš. Imaš neko kontrolo nad njimi. Recimo včasih, evo, zdaj recimo sem se spomnila enega primera, ko smo našli okostnjake v neki jami, tako da nismo še razbrali točno tega sporočila, ker včasih je tako, da sporočila razbiraš sproti, ko se ti življenje odvija. Kadar je pravi čas, se ti nekaj utrne in klik, zdaj vem, kaj pomeni tisto iz mojega vpogleda. Sicer tega sporočila glede okostnjakov nismo še čisto razbrali, ampak mogoče ga je ta oseba že sama razbrala, ampak nazadnje, ko smo govorili, smo pomislili, da so to mogoče ljudje, ki so glih tako, kot sem rekla, na nek način to osebo v bistvu pač je ugotovila, da niso to, za kar so se izkazali, oziroma jih ona spustila v svoj svet in na koncu je ugotovila, da je bila to napaka in jih je nekako zaprla tam in so to ratali nekako neki okostnjaki. Kar pomeni v fizičnem svetu, da se s temi ljudmi ona več ne ubada, da ona pač ta stranka, da jih noče več videti, noče več slišati, enostavno ne komunicira več z njimi. Ampak energetsko so še vedno prisotni v njenem svetu. Kar pomeni, da nekje v podzavesti ima še vedno to nekako to misel, še vedno ima te ljudi nekako kot nek odpadek nekje v energiji, ki jo lahko moti, lahko ne. To je čisto odvisno, glede na to, da se je to pojavilo pri vpogledu, je čisto možno, da je tukaj nekaj, kar je verjetno treba še pri njej osebno konkretno razčistiti.
Zdaj pa, ja, recimo, da imaš pa ti žive ljudi, recimo neke zaprte, bi to lahko pomenilo, da na nek način jih ti kontroliraš. Recimo mogoče zaprti ljudje, to bi se mogoče pojavilo pri kakšnem direktorju, kaj takega, pri kakšnem direktorju, ki je zelo tak diktatorski. In to bi pomenilo, da v bistvu na nek način te ljudi kontrolira, da jih drži omejene. In recimo, kadar te ljudi spustimo, kaj se zgodi potem v fizičnem svetu? V fizičnem svetu se potem zgodi recimo temu direktorju, da se naenkrat sprosti, da naenkrat vidi, da pa kaj bom jaz kontroliral te ljudi, jaz hočem, da imajo svobodo. Pač klikne ti v glavi, nekaj ti klikne in pač časoma recimo začneš spreminjati svoje obnašanje, svoje ravnanje in te svoje delavce, ki si jih prej imel recimo na nek način v kletki, in pol začneš dajati več ugodnosti, začneš bolj ceniti njihove talente, njihov doprinos v službi in tako naprej. Tako da, ja, intuitivni vpogledi so tako kot neke sanje, na katere lahko jaz vplivam. Zdaj, načeloma, intuitivne vpoglede lahko dela čisto vsaka oseba na tem planetu. To ni nobena znanstvena fantastika. Problem pa je naš ego, ker ti moraš s svojim egom razčistiti marsikatere stvari, če hočeš delati te intuitivne vpoglede. Ker recimo se zgodijo stvari, ki so... Pač moraš se znebiti tega človeškega načina razmišljanja. Recimo, dosti krat gremo nekam globoko pod vodo in kot človeški možgani si misliš, zdaj nimam več zraka, ne. Moraš preklopiti to in moraš se zavedati, da v 5. dimenziji je dobesedno vse mogoče in ni nobenih omejitev. Ti lahko dihaš pod vodo, lahko letiš v nebo, lahko se premakneš iz enega kraja na drugi kraj v sekundi. Skratka, dobesedno moraš spustiti ta človeški način razmišljanja, ko greš v 5. dimenzijo. In to je malček težje. Recimo v 5. dimenziji smo tudi vsi nesmrtni, nič se ne more zgoditi, ne moreš se poškodovati. In recimo se zgodi pri teh intuitivnih vpogledih, sploh če malček preveč brskaš po ljudeh, da te kdo ustreli. In recimo marsikdo bi se tega ustrašil in bi se zgrozo zbudil iz te meditacije, ker bi ga to ful prizadelo. Tako da moraš najprej razčistiti ful enih stvari, kar se tiče 5. dimenzije, da dejansko lahko to konkretno izpelješ. Poleg tega moraš tudi razvijati ful svojo domišljijo. Zakaj domišljijo? Ne zato, da si izmišljaš scenarije, ker tega si ne moreš zmišljevati, ker to pač pridejo slike, ti na te slike ti nimaš vpliva. To, kar jaz vidim, jaz na to ne vplivam. Se pravi, ko mi pridemo v tvoj svet, pač je, kar je. Jaz si ne zmišljujem zdaj neke scenarije, ampak pač vidim, ko se odprejo vrata, puf, je slika in to imamo. Ampak domišljijo pa uporabljaš zato, da lahko bolj, da ustvariš si bolj resnične slike, da ustvariš, da poslušaš zvoke, da si lahko, na nek način je domišljija deluje kot recimo grafična kartica pri računalniku. Brez grafične kartice, ok, ti imaš računalnik, imaš mašino, ampak ne moreš videti slike. Pač imaš programe, vse gor, ti lahko delaš brez grafične kartice, imaš tiste črtice, ko se pokažejo, ampak z grafično kartico imaš ti lahko pač lepšo sliko. Imaš ikonice, imaš ozadje barvno, imaš zvoke, imaš imaš tretje. Se pravi, domišljija ti pri teh intuitivnih vpogledih pomaga, da lahko vse, kar ti začutiš, recimo, jaz pridem v nek svet in začutim pod stopali makedam in slišim zvok makedama. In kaj pol z domišljijo delam? Z domišljijo delam to, da ko hodim po tem makedamu, da si konstantno ustvarjam zvok hoje po makedamu, ker to ustvari potem bolj resnično sliko. Ali pa recimo, če se vržem v vodo, mi domišljija pomaga, da čutim to vodo na sebi, da lahko ugotovim, kakšne temperature vode, da lahko ugotovim gostoto, če je to neka mlakuža, taka gosta, ali je to neka čista, sveža voda. Potem kaj še? Se pravi, ja, tukaj se ne gre za to, da imaš ti domišljijo, da si lahko izmišljaš vse te scenarije, bolj ti domišljija pomaga, da ustvariš bolj resnično doživetje, da je tvoje doživetje tega, pač moje v tem primeru, da je bolj realno, bolj resnično. Ker če je bolj resnično, se lahko bolj poglobiš v detajle in več v bistvu bolj resnično doživljaš te energije in jih lahko tudi bolj učinkovito odpraviš, ker opažaš, recimo, jaz ne morem zdaj tudi kar tako nekaj spremeniti. Ne vem, če je nekaj preveč trdnega, preveč
tam, da mora biti, jaz lahko to energetsko odpravim, sam se ne bo. Bo pol se spet pojavilo nazaj. Tako da je v bistvu nekaj takega, no, tako, kot neke resnične sanje, ki so tako zelo zanimive, na katere lahko do neke mere vplivaš, ampak ne kot v smislu scene in to, kar se dogaja, lahko pa vplivaš na svoje obnašanje in kako se v določenih situacijah odzoveš. Je pa vse v metaforah, tako da si je pol pač treba vzeti čas, poslušati te avdioposnetke. Jaz po tej izkušnji v svojo dušo posnamem avdioposnetek, v katerem ti čim bolj natančno opišem to izkušnjo. In ja, pol si pač moraš vzeti čas, ta avdioposnetek poslušati, ga analizirati, si vse te neke metafore zapisati in jih potem sproti tekom, ne vem, naslednjih tednov tudi opazovati in gledati, kako se to odraža v tvojem resničnem svetu. Tako da definitivno intuitivni vpogled ne reši tvojih problemov, tako kot nobena stvar na tem svetu ne reši tvojih problemov v sekundi. Tudi če kupiš računalnik, recimo, zato ker hočeš, ne vem, kaj delati na njemu, še vedno ga moraš priklopiti v elektriko, se naučiti delati s programom, se naučiti držati miško, tipkovnico, vse te stvari, se moraš naučiti, kako kaj priklopiti, kako kaj uploadati, kako downloadati. Se pravi, nobena stvar ti ne bo rešila problema iz danes na jutri. Vedno si moraš vzeti tudi čas zase in se poglobiti v vsa ta sporočila. Tako da to je to za današnji video. Če imaš kakšno vprašanje, definitivno ga napiši spodaj, lahko tudi kaj komentiraš, kaj dodaš, pripomniš in z veseljem ti odgovorim. Naslednji teden pa verjetno posnamem novo serijo teh videov, kjer bomo se dotaknili tudi teh vaših komentarjev. Lepo bodi, uživaj v dnevu in čau, čau!